Dan na Krki prirejajo že od leta 2010. Pod mostom v Soteski se je tokrat po Krki spustilo 29 raftov in čolna, na katerih je bilo prek 200 udeležencev. Sama prireditev je zasnovana, tako da povabimo čim več družin, da je to lep družinski nedeljski dan in jaz mislim, da nam je letos vreme izredno naklonjeno. Za rafte in drugo opremo ter varno so poskrbeli v rafting klubu Gimpek Straža. Glavni namen po moje tukaj druženje, ne, predvsem občanov, res pa je, da je to prerastlo v širše okvire, tako da tudi iz sosednjih občin pride na ta dogodek. Smo že kar tradicionalno vsakič, moram pa tako povedati, in se imamo zmerem fajn. Leni je danes prvič, ne Leni? Ne, drugič. Drugič, bravo, in smo vseh starostnih struktur. Za dobro voljo so na več postajah in na cilju zaigrali veterani Straške godbe, ki so v goste povabili godbenike iz Loč. Individualno so že prišli tudi eni člani, teda zdaj smo še to združili z pobrateno našo godbo in se nam zdi to zelo dobra priložnost. Mnogi so vroč dan izkoristili za kopanje, supanje ter vožnjo z rafti, kanuji in čolni. Že nekaj let po spustu v Zalogu pripravijo tudi tekmovanja in igre na vodi med vasmi ter športne dejavnosti na travi. Poleg raftarjev so pri izvedbi pomagali prostovoljni gasilci iz Vavte vasi in Dolenje Straže ter člani kajak kanu kluba Straža.